drugi del evropskega pokala, mogoče najprej generalno, s kakšnimi mislimi greste v tekmovanje? Ja, v bistvu, mi smo res veseli, da smo se vrstili ta drugi del tega Eurocupa in mi gremo povsem isto, vsako tekmo in pač bomo probali na zmago, da čim bolje odigramo, vemo, da imamo močne nasprotnike. To je za nas samo nek velik plus, neko novo dokazovanje in mislim, da moramo vsako tekmo iti na polno in mislim, da to igramo z njim. Kaj pa recimo zdaj o Makabiju, bil je v Euroligi do predkratka? Ja, seveda, Makabi je res ena zelo dobra ekipa, igrali so Euroligo, ampak so izpadli, ampak to nič ne pomeni, res oni igrajo dobro, imajo izkušene dobre igravce in mi je probal se čim bolj njim zapostaviti z dobro obrambo in z nekim pametnim napadom. Makabi je znan po hitri igri, ste morda v tem kaj razmišljali? V bistvu se še nismo nekaj veliko pogovarjali, bo danes večera, ampak jaz mislim, da seveda moramo postaviti njihovo del, da se ne to tranzicijsko igro, njihovo hitro igro, da jih nekaj postavimo in probamo na neko našo igro. Probati čim bolje konkurirati. Zdaj, Olimpija igra zelo toplo, hladno, ste se vi že navadili na to, da pravzaprav pretekmo ni možno vedeti, kakšno postavo Olimpije bomo videli? Ma ne, mi hočemo vsako tekmo videti, da bi igrali toplo, da bi igrali čim bolje, ampak mislim, da bo v tem novem letu to bolje. Gledam to, da glede evropskega velikana, ne, ali je v tem kaj krime, straha prisotnega, ali z večjo motivacijo? Ne, v bistvu, jaz ne čutim nobenega straha, tudi so igravci, ne, to je samo neka dodatna motivacija pri takim klubu, takim velikem evropskim klubu igrati. Mislim, da je to sam plus. Je to največji klub, kjer mu boš igral do zdaj v karieri? Pa v bistvu, ja. Enkrat sem že igral, pa te nijem vzelo drugič, tako da, ja, za enkrat največji. Kaj pa v Nokia Areni, tako, verjetno si gledal po televiziji, da so navijači, kar? Ja, jaz sem to tudi že doživel, je res ena lepa dvorana, tudi navijači so zelo dobri in jaz pričakujem nekaj dobro tekmo. S kom si pa igral?